Pozdravljeni. Zopet je teden naokoli in prišel je čas za naš komentar novic, katere so zanimive v svetu Formule 1 ali katerim se ni posvetilo, seveda po mojem izboru, preveč pozornosti. A danes na začetku neka zanimivost. Namreč danes je sreda, 28. oktober in na vrsti je 28. komentar novic. Kot ponavadi je treba poudariti, da vse bližnjice do tistih originalnih člankov, katere bom omenil v tem kratkem pregledu, dobite seveda v opisu. In tokrat bo na vrsti kar 5, upam da, zanimivih sklopov. A vkolikor imate tudi vi kako željo, kako idejo, vkolikor tudi vi vidite kako novico, katero menite, da je potrebno komentirati, mi jo prosim kar sporočite in pošljite, z velikim veseljem vključim v naslednji tedenski pregled. A začnimo raje s tistim prvim sklopom, kateri je po svoje izjemno zanimiv. Mnogi viri, kateri se ukvarjajo s Formulo 1, so objavili 27. oktobra predlog koledarja za sezono 2021. In na tem koledarju bomo videli 23 dirk. Eno več od tistega, kar je bilo planirano za sezono 2020. In v raznih virih, kot naprimer motosport.com oziroma italijanski Autosprint, smo lahko prebrali, kaj se bo spremenilo. In seveda tista 23. dirka bo dirka v Saudski Arabiji, zaenkrat ulična. Govori se o tem, da dirka v Braziliji ne bi se preselila v Rio, čeprav imajo še danes težave z okoljevarstveniki in kar je tudi zanimivo, tisto zimsko testiranje naj bi razdelili. En del bo morda še zmeraj v Barceloni, drugi del v Bahreinu. Tu bi rad poudaril nekaj. Leo Turini istega dneva, 27. oktobra, se je vrnil na progo v Imoli in seveda spominjal vseh tistih dogodkov, katerimi je bil priča. In ni pozabil spustiti kar ostre puščice v smeri organizatorjev svetovnega prvenstva Formule 1, ko je primerjal bogatost dirk v Imoli, zgodovinsko bogatost, in praktično nerazpoznavnost tistega, kar vidimo v Saudski Arabiji. Moram priznati, da sezona z 23 dirkami izgleda izjemno naporna. A po drugi strani vidimo, da Liberty Media gre v neko smer, da bo povečala število dirk in tako zagotovila prihodnost Formuli 1. In če pogledamo tisto, kar je kazalo pod taktirko Bernieja Ecclestona, ne moremo reči drugega, kot da Liberty Media dela po svoje, a zgleda, da dela prav. Videli bomo sicer v prihodnosti, koliko od teh dirk bodo res izvedli, kajti morda se bo ponovila zgodba iz začetka sezone 2020 in zato so dali toliko dirk, da imajo pripravljene rezerve. A o tem, katere dirke bodo ostale na dokončnem koledarju, se bomo pogovarjali, ko bo prišel čas za to. Pojdimo raje naprej. Druga novica, katero bom omenil, je odjeknila danes, 28. oktobra. Na spletni strani GP Fans sem zasledil, da Pierre Gasly je podaljšal svojo pogodbo z ekipo Alfa Tauri tudi za sezono 2021. In to je po mojem osebnem mnenju izjemno bistra poteza strani Pierrea Gaslyja. Namreč, mnogi so pravili, da bi morda nazaj šel v Red Bull. A mislim, da je bila ena izkušnja dovolj. Pri Alfa Tauriju dobi bolid, kateri lahko izrazi njegove sposobnosti praktično do maksimuma. In zakaj bi šel v Red Bull, kjer bi se lahko znova opekel? In prav ta enoletna pogodba lahko kaže v tisti smeri, da naprimer v sezoni 2022 bi pristopil celo v tovarniško ekipo Renault oziroma Alpine. Videli bomo, kaj se bo zgodilo, a mislim, da Pierre Gasly je naredil izjemno dobro potezo.
V tretjem sklopu se bomo pa dotaknili tistega sestanka ekip Formule 1, o katerem smo že govorili v preteklih tednih. Namreč znana je zgodba, da pri Red Bullu dobesedno hočejo izsiljevati svet Formule 1. Ali se zmrzne razvoj pogonskih sklopov od konca sezone 2021 naprej, ali pravijo, da bodo zapustili Formulo 1 z obema ekipama. Seveda v Formuli 1 še marsikaj reče, od tistega se potem uresniči samo nekaj. Ampak da ponovimo, pri Mercedesu načeloma bi se lahko tudi strinjali s to zamrznitvijo. Pri Renaultu so malce neodločeni, pri Ferrariju so načeloma proti, kajti ni še jasno, če bodo nadoknadili zaostanek v naslednji sezoni 2021. Seveda Red Bull ne bi ostal brez pogonskih sklopov, kajti pravilnik veleva, da bo Renault njihov dobavitelj kot tisti, ki ima najmanj ekip v naslednji sezoni, in seveda tudi o tem smo že govorili v preteklih tednih. Zanimiva je izjava Matije Binotta. Namreč Matija Binotto po svojem izvoru je motorist in Matija je povedal, da problemi Red Bulla sploh niso aktualni za take sestanke. Treba se koncentrirati na prihodnost, na tiste nove pogonske sklope v sezoni 2026. In tako je nekako zaključil razpravo o tem, kaj bo naredil Red Bull. Seveda o tem smo lahko brali na spletni strani Essential Sports 26. oktobra, kolikor koga zanima. In seveda tudi mnogi drugi viri so povzeli to novico, ampak vseeno še zmeraj sem tistega mnenja, da pri Red Bullu in posledično Alfa Tauriju igrajo igro, da malce rešijo obraz pred tem nenavadnim izstopom Honde iz sveta Formule 1. Seveda, kot sem že omenil, pri Red Bullu in Alfa Tauriju so podpisali pogodbo Concord in ne morejo jo kar tako prekiniti. A videli bomo, kaj bo v prihodnosti, to je samo začetek izjemno zanimive zgodbe. V četrtem sklopu se bomo pa ukvarjali s tematiko, katero je dobesedno kraljevala na mnogih medijih, kateri se ukvarjajo s Formulo 1. Namreč poskušali bomo ugotoviti, kaj se dogaja pri Ferrariju, imata Sebastian Vettel in Charles Leclerc enaka bolida. Tudi sam sem o tem napravil prav poseben prispevek in seveda z mojega osebnega zornega kota z tistimi podatki, ki jih imam na razpolago. 27. oktobra na spletni strani Motorsport smo lahko videli drugačno analizo, kjer se primerja rezultate Vettla in Leclerca, naprimer skozi kvalifikacije celotne letošnje sezone, seveda za tiste dirke, ki smo jih lahko videli. In zaključek te analize je zanimiv. Ferrari ne sabotira Vettla, ampak mu tudi ne pomaga. Skrajšana verzija tistega, kar je tam zapisano in seveda tudi argumentirano. Zanimiva je teorija, ki jo vidimo tudi na spletni strani Scuderia Fans, kjer trdijo, da Vettel in Leclerc imata enak bolid z različnimi nastavitvami. A tu bi se rad vrnil na tisti moj prispevek, kjer sem ugotovil, da na veliki nagradi Portugalske med kvalifikacijami skozi dva različna ovinka sta Vettel in Leclerc rabila različni prestavi. V tretjem ovinku je bila razlika celo 2 prestavi in ne samo ena. In sicer sprejmem, gre za različne nastavitve, gre za to, da Sebastianu Vettlu se ne pomaga, a konec koncu te pomanjkljivosti se poznajo na rezultatih. Vsak sam se lahko odloči, ali sta bolida enaka ali ne, ali so samo tiste nastavitve, ki naredijo razliko, ali je stil, ki ga ima določen voznik in tako naprej, ampak rezultati, ki jih vidimo v letošnji sezoni, mislim, da so pod pričakovanji za vse nas, tako navijače, kot tudi ostale navdušence Formule 1. In pojdimo raje k zadnji temi, katera je tragična in ni dobila, po mojem mnenju, dovolj pozornosti v medijih.
V zadnjem sklopu se bomo dotaknili osebne tragedije, ki se je zgodila v tem vikendu Vitaliju Petrovu, bivšemu vozniku Formule 1, kateri je bil določen za tistega predstavnika voznikov med komisarji na dirki za veliko nagrado Portugalske. Že pred začetkom vikenda se je zgodila krajša polemika med Lewisom Hamiltonom in Vitalijem Petrovom. Namreč Lewis Hamilton je imel kar nekaj zapovedati proti temu, da je bil Vitalij Petrov sploh izbran za enega izmed komisarjev. Namreč ni se strinjal s tem, ker Vitalij Petrov ne deli enakih pogledov kot Lewis Hamilton. In govorimo o njegovi akciji, ko vozniki pokleknejo in podobnih zadevah. Vitalij Petrov je izrazil svoje mnenje, je razložil svoje nestrinjanje, če lahko to sploh imenujemo nestrinjanje. Namreč pogled Vitalija Petrova je podoben tistemu, ki ga je že pred tem izrazil Daniil Kvyat. In če ima Lewis Hamilton pravico povedati svoje, imata tudi Kvyat in Petrov. Seveda, mi navdušenci Formule 1 moramo razumeti, da v svetu formule imamo različne kulture in Rusi imajo verjetno drugačne poglede kot Britanci. A mi kot navdušenci moramo gledati bolj na šport, na strast in pustiti politiko primerov, vsaj tako je moje mnenje. Vitalij Petrov je sredi vikenda zapustil mesto svojega komisarja in o tem smo bili obveščeni z uradnim dokumentom FIA. A ni bilo razloženo, kaj se je pravzaprav zgodilo. Namreč mnogi viri so začeli takoj potem navajati določene novice, katere so bile pa prehude, da bi jih sam začel ponavljati, brez da bi dobil potrditve. Namreč v Rusiji se je izkazalo, da je bil oče Vitalija Petrova ustreljen in da je podlegel poškodbam. Zato je Vitalij seveda zapustil veliko nagrado Portugalske in odletel domov. Čisto upravičena, normalna reakcija. O tem smo lahko brali naprimer v Guardianu 24. oktobra, naprimer v Autosprintu 25. oktobra. A hočem poudariti nekaj, namreč ugotovili smo, da v svetu Formule 1 se pogosto znajdejo mladeniči, kateri prihajajo iz premožnih družin in videli smo, da tudi v naprimer Formuli 2 marsikateri je imel težave z zakonom. Pa ne govorim samo o takih primerih, katere smo videli sedaj, celo mati Aleksandra Albona je bila za zapahi, da ne govorimo o tem, da je bil Gene Haas za zapahi in lahko bi vam naštel še kar nekaj takih primerov. Zato lahko pričakujemo tudi v prihodnosti, da se bo v svetu Formule 1 ali tik neposredno ob njem zgodilo kaj takega, kot se je zgodilo Vitaliju Petrovu. In kljub temu, da se lahko mi, navdušenci, ne ukvarjamo s politiko ob progi Formule 1, nas taki dogodki morajo prizadeti. Vitalij Petrov je del cirkusa Formule 1, čeprav marsikomu ni všeč, čeprav lahko ni dosegel tistih rezultatov, kateri bi mnogi pričakovali, a vseeno njemu in njegovim najbližjim gre moje iskreno sožalje. In to je bila tudi zadnja novica za ta kratki komentar. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.